olarak senin sesini... Sor arkadaşlar, benim notum var. Ben niye sana sorarken istiyorsan, sen haber aha. Ya nerede bir şey var ama. Peki bunu not ki... Sesto sedi na prv line na telefonu, ura je 11:30. Vidimo. Točno tako. November 8:2014, 11:30. Gospa, jaz sem se vprašal, v petek so me tukaj eno tako manjšo nesrečo, teda pri tole ramso. Ne, hvala. Vašo, teda, oziroma, ki imam malo vprašanje, da dan želim. To ni nas manjša. Ne, ampak pripravil sem tukaj mamo, in tam sem proboval to parkirati, ja? Ja. Razumete? Recimo, aj in kaj potem zdaj bilo? Razumete? Ja, razumem, razumem, kaj je bilo, ja. Dobro, pa smo že, ker vas vidim, da ste kup... Ne, nekaj kup delam, da vem, zakaj se moram zdaj tem ukvarjati. Moram reči, kako agresivno mi delujete. Že očekaj, ko ste vrata odprla, je bilo tisti so... Ja, je, ker imamo delati, da moram, jaz sem skovi, da vem vse, da vem, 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 da vem. In zanima me, če imate vi kakšen videoposnetek, oziroma možnost, da bi si ogledal ta videoposnetek. Zdaj, kamer imamo tle pod spodaj, zdaj, če bo tovar na vrh. Pod spodaj, verjetno. Ne vem, če snema. Sobota pa na šef obrn, ker jaz nimam. Lepo prosim, bi se dalo? Ni ga. Zdaj, tako da lahko napišete mail, vem, da mailjegov, da mu napišete. Ok, lepo prosim. Pa lepo bo se potrebno, da bo se potrebno, da bo se potrebno, da bo se potrebno. Ali bo se šlo na policijo, pa oni pa ponovat pride, jaz pa zdaj to pa ne vem, bo se se zmenilo, ne? Oni ponovat pride, jaz se pravo... Ja, možete prijatno policijo. Ste že imeli takšno nesrečo? Ne, takšno, ne vem, takšno sem imel nesrečo, ampak pač prišli so pogledat kamere, če se kaj vidimo, ampak zdaj sem gore, ne vem, če se že je skrivač. Aha. To boste malo preveli. Okej. Vem, da tle je pod spod prvunim okozom, zdaj pa če gore tudi vidijo, pa ne vem. Veste, nisem pa nekaj preverjala, gledala kamer, tako da ne vem, dok je, ker ste, ker... Imate slučajno njegov telefon? Ne, to pa tudi ne bi dala. Nebena telefonska številka, ne bi dala tega. To je tako stvar, ki je to, ker zdaj nas veži prav, da je policija. Policija prišla, ja, drugačno samo, zdaj pa tega dejala ne bom, gospod, ne, veste, pa pač...
Marko podatko, ne? Zdaj se vprašam eno stvar. Vi ste tukaj, a ste vi del tovarne zdravil krta tukaj? Ne. Imate kakršen koli vezo za tovarno zdravil krta? Ne. Nimate, ok. Ne, žal. Evo, narodotilo sem se. Zdaj, da ti kada mi je na informacije. Neče, da sem se. Ok. Dobro. Ja, srečno, adio. Jaz bi vprašal, rad bi preiskovalni postopek uvedel, prosim. Kako to zgleda? No, tako zgleda, da je bil v petek, ki se mama pripravil pred, oziroma k zdravniku tam v ločni, veste, ki se krati na ambulanta. Ob 9. zjutraj sem imel tako eno manjšo nesrečo tam. S tem, da sem jaz porinil avto v eno drugo vozilo, ki je ga za mamo. No, zmenali smo te kupončke in kakve stvari smo uredili, jaz sem tudi tako je naredil. Niti, vi se pa zadevi, nisem pomislil, ne, vendar je nekaj spornih stvari tam, kar se je izgubilo pa te stvari. Recimo, zostali. To je bilo v petek ob 9. uri. Na telefon sem v avtu pozdravil, ker sem naredil tukaj en video posnetek za delo, ko bi si morda lahko ugledal iz telefona, ki tam ne znam. Date minuto, da skočem v avto. Nisem stišil. Seveda, seveda, tukaj da ste rekli. Sam na telefonu sem posnel, če se skupim pa. Gospoda trču, je pa splet okoliščen, do katerega, kako je do tega prišlo, je tista stvar, ki je meni sporna. Dogovorili smo se skoraj, sem jaz njemu dal kuponček, tu je tu, se pravi, da popravilo zavarovalnice, oziroma škodilo zavarovalnice, krivem njegovim vozilom, tudi tu. V bistvu meč drugega, samo pri celi zadevi je zelo, zelo sporna situacija. Se pravi... Kaj se želite po prekšnju? No, no, to je pa tešno. Morda vse, kaj pa vemo. V glavnem, splet okoliščen, do katerega je prišlo,
je bil ponovljen postopek iz leta 2006 oziroma 2005, ko so oziroma ti bil na no, te pa ti so tiske se zakomplicira v teh stvarih. Hvala lepa, grem jaz po telefon. Ja? Grem jaz po telefon. Hvala lepa. Pa bi lahko prosim skoristil še stranišče. Hvala lepa.
Če smo se vi naredili za pisnik? Prosim? Če smo se vi naredili za pisnik? Ja, ja sem se vi naredili. O, super. Jaz sem recimo najprej obrnudila kakšne situacije. O, se vi se znao za dobro ljudi, ako se znam. Jaz sem se vi Zdravljamo, da se nekoga, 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 da se nekoga
Ja, mi leta 2006, oziroma 2005, je tukaj postojen gospod, ki je v Rusiji, katero je tukaj v Sloveniji, zaradi postopka NT Ultra, za katero je bila vzpetena vaša policijska postaja, vi ste zelo dobro, vi ste z nami, vi osebno ste bili notri v tem postopku, in tudi vas spomnim, da ste se tam na delo tam spomnili. Sem da vas je bil, torej, spomnim se vas, da sem srečal gospoda iz Ukrajine, ki je bil Rus, ki bi videl. Zelo dobro se znamo in bil tudi v Novem mestu in tako. Z drugim gospodom iz Belorusije, s katerim je bil Sergej. To bala, ki je imel ime Sergej. No, in zdi se mi bila replika, ki bi vas pogledal, ta gospod, ki je celo drug Sergej iz Belorusije, se celo zmotil z vami, kako si videl. No, ni mogel verjeti. Tukaj smo bili v Italiji. Zaradi tega se spomnim se zavljalo, vi ste čisto polno se znali. To prvo je nekaj tako. Je bilo pa 95 zdravljete, ko mi tukaj iz Amerike pretrvali. Začel se je postopek INT Ultra, se pravi sem razdrobjeren, da vaša policijska postaja, pa je čist od prvega do zadnja do zemlja. Zaradi tega, ko se je zgodilo tam, tudi to modela, ko se strelava, da vidim nekaj natančno. Zaradi sveta okoliščin leta, se pravi ta Belorus, kateri je bolj spasa tukaj pri celu, da bom menil, da mi bo pomagal v tem izokazu, da sem dva tisto četvratega. Je po šestih mesecih, štirih mesecih je bil tukaj, ki ti daže, da mi bo mogo pomagati, kakšne težave sem imel. Kakšne težave? Da bi vam mogo odzvoniti. Zdaj se kaj, težava je v tem, da bomo naredil preiskavo, da je zdaj tega, kar smo razdelil v njeno. Ampak možda mi za vas, da je obrežim, da se mi težava prišli. Če pa ne imate od tega, bom pa prav se zem, da je bilo za policijska, če mi je bilo. Na drožko se sam. Mi je zelo zvonim za tega. No, stvar je v tem, da po 60 mesecih na početnem automobilu iz predhodnjemu poroču je srbi nekaj naredil, ne vem, kako je naredil, da lahko vrnemo nekva, da lahko vrnemo na ta dogodek, da je tega našli. Vozilo, katero vozilo se tu ne? Vozilo še, imamo te vozilo še štirite. To je to lahko, to lahko, ampak pa mi dovoljte, da povem, za kaj se gre za vse to. Krati, ne moramo stopiti iz vremena. Ne, ne, delate mi vse, jaz se spremljam s tem. Samo delate mi vam pogovarjati o petku, peti, enajsti. Pustimo vas zgodbo iz 15. Ne, ker jaz sem zaradi teh zgodb sam. Jaz sem zaradi tistih zgodb, ki mi zelo nekaj. Ne, zaradi peti, enajsti. No, peti najti ima vso vježo, za katerim ste vi tudi naredil preiskavo. Zdaj pa se zdaj zmeni, kaj bomo zdaj se menila. Po petem na najšem, ali se bomo zdaj zdaj po ležo 2005? Zdaj je to, da se zdaj zdaj. Beba, zdaj sem zdaj, da se skupi, gledaj, sem v novinarstvu, delal sem pa tudi z policijo v Ameriji. Zdaj bi izdravljala, ko se zelo potrebno tako, da bi se razumel, deklam, pa bo se potem se odločil vprašanje, ki se ima. Ne bomo zelo več v teh minut. Imate teh minut, če bo res, če v teh minut bom mi ključil, da gaj pa ljudi je tam tam delo, da se pa še sem sem, da se bomo zvažil. Če pa, da rečem, če pa, res se razumem, ja, res sem hvaljeni, da sem docelo. Jaz sem zato sem pa še, da se bomo zvažil, da ne je vas, ker imamo manje, če bomo mislim na tej zvrti. Zdaj, jaz bi jaz bi imel, če bi jaz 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 pa da se ne bi se policijska na počasno vse tako. Pa da je v tem, da bi tudi želel videti nekaj tega konstruzenta, oziroma tega veljubišnja. Veste kako je, jaz sem videl, da imajo to ene kamere na toj zgradbi, tukaj.
Na te izgrade sam vidio od crte, od te ambulante, da imaju neke kamere, tako da se spasi te, da se pogovaraju prethodno, je meni umenira nešto kao da su ono pačne kamere na zdravlju, ki bi lahko zatovile ta predvajanje te jako smete, jer u njema se vidi policije, kada se policije uglasila, da policija se to uglasila tom njih, a kada se policija uglasila, da oni pati tako odvajaju i tako naprej. Dala to mi je da spasi ono, on tak, elektronski naslov, ne? Tako da bi još tu izvolite vam predvajaju knjige, ki se ga nisem uporabil, če bo zdaj, da sem jih delal v tem poslov, ne? Če bi poslov tukaj jaz, tole, sporočilo gospodu, ne, da bi se bi želel vidjeti ta posmeta, ki ga po vsej verjetnosti vidjel, po vsej verjetnosti bi ga bi prezvaril, ne? Vam pa za gotovo bi ga prezvaril. Ta posmeta ni meni gospodu, kako kakoli, tukaj se gre za eno drugo zadevo. Tukaj se gre za delo, za zadevo, da če te bom imenil početnih mesec, je ta Rus, ki je živel v naši kniši, s tem, da si na enem leži zdrobila zelo. Mislim, tukaj je zelo zelo sporno, pa se tega si bom imenil. Pelo malo biš tako v ambulanto in je, ali tam je pelo tam in je povinil avto točno v vozilu od gospoda, z katerega si mi je povinil vozilo in bez tega. A tle je pa zelo sporno, sporno. Ti pa bilo je ono za dobretek, še ti nisem policijo? Ne. Ono, če je bil oškodovan sedman? Ne, jaz mene zanimalo, če je gospod uredil, veste, če je da se dogaja, kaj je gospodom za to razvoj. Na automobilu ni bil, na njegovom automobilu ni bil ljudje predstavlja, da ne vem kak se. Ni bil ljudje predstavlja, na očetov smo automobilu, jaz sem vodil očetov avto. Je pa bilo predvito češče sklasti, kot je se pravi tudi odbijač. Malo je bilo. Malo, ampak mi on sada dobi, to je v avtom. To je bilo zaseljeno še. Nekaj sem pa se pogledal. Leta 2015, da se pravi, ta Rus v Sloveniji, ne, spomnil na tisto zadevo, kaj so imeli. Mene se spominjal, kako se je on tam bil na protestu in so leta 2015 v vseh teh objektih, kjer bi lahko bile kamere stacionirane, sem na to garažo noter, ki bi se lahko videl, da ima tudi tisto ki garaži, obrnil na parketlac, posob tam bom šel, da bom dolgo do krc, da bom dolgo do krc, vidite, da bom dolgo do krc. Pravi me, da te bloki imamo tu salon, kaj tiče za zastriženje. En gospod tam, da te je odprl trgovino potem za računalnike in tako naprej. Na vse te lokacije mi je peljel, zakaj je to spal na bilo? Na bilo je zaradi tega, ker so poslen, da bi jaz pašel vse na policijo, šele mi rekel, da tega avtomobila tam ni bilo, da tako so me pa hrano zdane, da avtomobila ni bilo in da je avto pašel in da razen ima vse, ki bo šli dal avto nazaj, tako bomo pa mi avto povinili naprej, in ti ne da bi ti vedel, ko bo šli za leto na operaciji. To me zanima. Gdje se raz če pogovarjate, še nekaj zdaj imam drugo dostanje. Gdje se vi še rad meno, gdje se še ima drugo koncesto, najte to. Vsekako bi rekel še s takim koncesom. Hvala, da je malo za nekaj čakor. Ti se vi rekel, znate? Ja, jaz tako še povek mi praktično. Prav. Ok? Najlepša hvala, da sem rad. Iskreno pa vrezen, da si smo trijo, zaradi tega bo se mi to naredil. Hvala lepa.
Well, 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 well
Zaradi tega, ker
Enostavno ni šlo. Če bi začel poslušati, da bi si avtomobil dal, da bi moraš ti jeti v vzvratno. To je nenormalna stvar na avtomobilu. Pozabil sem, da je bilo še eno vozilo tukaj, parkirano. In posledično sem poškodoval svoje in od tega gospoda vozilo. Jaz nisem zaradi tega kritika. Z gospodom sva zmenjala informacije v drugi. Jaz sem dal kupon, vse je bilo vrede, gospod ne imel nič. Dva je manjša poškodba, hitrost je bila, ne vem, morda 5 km na uro, ki sem bolj imel po najmanj. Pa ne morda imel praske na mojem automobilu, pa je vse napredilo tisto plastiko. Tudi odbijak, če se vidi. Stvar je v eni drugi zadevi. Stvar je v tem, da to, kar se je meni zgodilo, se je zgodilo, ne vem, če je bilo ravno to, vendar gospod, v katerega sem jaz polimil avto, je bil natančno gospod iz leta 2005, ko je en gospod iz Belorusije bil zadeljen meni, se pravi mojemu primeru NK Ultra. Zdaj, kaj je primer NK Ultra? Mene se za Amerike vozim tukaj v Sloveniji od leta 95. Z drogerami. In tukaj je Slovenija, ampak tudi druga. Tudi druge po Evropi in po svetu. In ta gospod je bil leta 2005 zadeljen od gospoda Borka Pahorina. Kot nekdo, ki bo mene pomagal ukazati, da je ta primer NK Ultra stari. Njegove ime je bilo oziroma je Sergej. Srečal sem ga na Poljsku, sem se srečal. Ima tudi slovensko punco. Ne vem, kaj se je zgodilo leta 2005, zakaj imam pisal v Torinu. Mene tukaj ne bi smelo biti leta 2005. Jaz bi moral biti vse pravili v Ameriki, ker 11,5 let nisem šel iz Ameriki. Leta 1995, pa tam do sredine, 2006 na eno Evropi ne bi smelo biti v Avni. Nikdaj nisem tukaj pošel na obisk, Slovenija kako. Spolna zadeva je tukaj to, da je bil gospod, v katerega sem jaz avto Torino, popolnoma isti gospod, v katerega je on Torino, oziroma tako sem se mislil z njome. Ta gospod dela v Krki, to vam je zdravil Krka, kot voznik je rekel. On je bil včasih, mislim, da voznik peških kamionov. Potem pa, ko se je to zadevo v pletu in dobil promocijo, se ga dam na boljšo pozicijo in potem, ne vem, tako, še vedno je tudi voznik, ker ga mi ni povedal, da je včasih voznik kamionov. To je jaz povedal. In ne vem, kaj je postavila tako zasebnem automobilu, zasebnem automobilu mora. Dobro, stvar je v tem, da leta 2015, mi je tudi Sergej iz Belorusije povedal, se pravi gospod, katerega je Bor Pahor, zanim manj, da bo njim pomagal ta primer dokaz. Se začel delati pa na eno drugno postopko. Glede tega primera, glede tega zavljena na sredstvo, avtomobilu. In to je biti to, da ga razlikom na zavljanju prijeti. Začel sem insistirati, da to se bo meni zgodilo, kot se je meni zgodilo s tem avtomobilom, in da se bo to meni zgodilo na tak način, da bom, to bom moram še pokazati, da bom korinil avto nič tako nazaj, in takrat, ko bom jaz avtor in nazaj, da se bo pa, da se bo pa ta gospod, v katerega sem jaz avtor povinil, iz garaža mene do zale kar bližil. In jaz bom bil tist, ki oziroma, mi bo pomagal na ta način dokazati primer, češ, zgled, kot češ, kot da avtomobila tam ni bil. Jaz sem ga pa nazaj linil, se pa avto tam pokazal, da sem pa njega avto povinil in če se tu je pa tu, in to bo meni pomagalo dokazati eksplode.
Pelala sem na vse lokacije, ne samo poleg te ambulante tukaj, ampak na vse lokacije zgrade, od garaže, notranje do zgrad, kjer bi lahko bile kamere, do Petrola, do treh stanovanj, ki so, kot sem povedal, da skoraj to je pokazal. Vi hočete povedati, gledajte, vidite tole, ja. Vse ta stanovanje je mene ta bilo uspravljeno. Ta le trgovina, ki bo gospod računalne, ker tam je noče da ne treba. Vi hočete zelo dovedati, da je to vse kot neki že nastavljeno tema. To je bil sklep po polišči. Jaz hočem pa povedati, da se mi skupaj za nas. Ja, to povedate, mi povedate. Mene je psihijatrija slovenska, ki se je vodila to zadevo v Sloveniji, na vod na povelje gospoda Pahorja, oziroma Milana Kučana, ožigosala za paranoidnega šizofrenika. In zdaj boste vi, policisti, to zadevo dokazali zame, zaradi tega, ker jaz poznam tudi tega gospoda od Maurice, se pravi... Pa ne, kako ne vidim zdražati, da te vidim... Vi boste naredili zapisnik, pa vetjera, da ste šli psihijatra, to je vse, ki ste naredili. Pa še gospoda predsednika države odvajen, danes, da je hvatil s tem primerem, s tem sklepom okolišči, mene porim, češ v območju psihijatrije, če je znala nekaj narobe, kot sem povedal. Jaz bi mogel zdaj da videti teorijo zarote, če se tega automobila tam smo zelo. Nabil so celotno pranje možganov, češ, kjer je drug psihijatr tukaj, v teh blokih, z imenom Tatjana Trocer, ki mi je leta 2015-ega omenila samo, če bo še enkrat omeno, NTU na internetu, če pridemo iz skrb, in to so naredili tam prej. To zadevo bi je zelo podrobno, vidim, da glavno imate dole, vse put, zdi se mi, da vam je sporna ta zadeva. Ampak je vse. To zadevo bi se moralo narediti. To zadevo bi se moralo narediti. Ja, ja. Poslušam, veš te koliko časa? 28 let. Vaša policija je pa to stvar izvajala. To bi ja povedal, pa ne bila pa ne ono zapiša. Zdaj si ti je rekel, da si ti ima ne mora nič narediti, ne? Dobro, ti pa četiri zadevi, prosim. Ti smo mi zdravstvena stroka, da mi je dokazovali, da vem, ti pa ti je rekel, da... Ne, jaz sem nisem prosil, da boste vi dokazovali. Jaz samo, dovolite da povem, gospod Dragman, ki je kupil, zgrado, kjer je bil bivšim narkatorom, kjer je tam, zdaj je Maurica noter, se pravi, da moji biti tole tukaj. Ne, ne, ne. Veste tu je, oba veste tu je. Je tudi vlastnik Harvey Norman. Harvey Norman, varnostniki so imeli noter zgrade Harvey Norman, da na ovem mesto. Jaz vem, tega eksperimenta deli. Če ne bi bil s Italijanom, naprav Harvey Norman, to so imeli prej varnostnike noter, pisarne. Ne bi vedel, da so te skupaj del zgrada. Jaz teh stvari smo zgodnega ne bi smel vedel. Pa jih ve. Od začetka Harvey Normana. Ja ne znam, kako je Harvey Norman. Tam so se preselili do drugih del zgrada. Bil sem v Ljubljani, kjer imajo te kamere za svoje tole. Se pravi za svoje, kjer imam za svoje premoženje, kjer čuvajo te zadeve. Se pravi, gledajte, očitno, da nekaj tukaj je tazga, da zgledim na to, da je psihijatrija te stvari delala in zgledim na to, da je psihijatrija pošla ponovno proti meni vez, odprt, profil proti meni. Zgledim na to, da je gospod Pahor tega gospoda tam iz Belorusije meni objavil. Zgledim na to, da se te stvari obdajajo. In tako naprej. Očitno je to stvar za policijo. Očitno je to, da je to zadevo, ne? Ok, ok.
Imamo zelo dolg z našim vrstvenim in potem bo... Ampak nismo se vse uvalali, nismo šli tam. Nismo se vzeli časa, da bi povozil, da bi vam dokazal. Glede gospoda tam, ki ima tista trgovina tam, za računanje. Glede ljudi, ki... Stanovanje sem vam pokazal, da bliske gnjam, da se vse vzeli. Zdaj, če je bilo Slovenija veza, da se je vrlo mikročistnik, takoj postopek proti predsedniku države, takoj, plus proti dvem psihijatom, da se uvede. To zahtevam, tudi na policijski postavek. Ne boste narediti. Potem se postavljamo to na eno drugo inštitucijo. Ja. Ampak želel bi pa prosim vaše ime. Ja. Kodaj imate od vas? Gospod Velsko, kje vas? Ok, policijska postavljena odgovorja. Lep dan želim. Ja. Hvala za to, da bomo. Še ena zadeva, da je zgodi tega primera. Vse, da je zgodi tega. Hvala. Še bi jo sprosil, ker sem se predhodno pogovoril z gospodom iz te ambulante Krka in je omenila, da verjetno imajo nekakšne kamere, ker je nekaj za dvi policisti, se pogosto tam ustavljate. Pravi, vidimo, že s tem razstopom, kjer bi se znani, bi dobil, želeli bi biti posmeti tega, kaj se želeli, da bi se pravi, da Kjer je gospod rekel, da možda bi nam gospod posredoval, možda, če bi se nam ovo pisal, na pravo slovo, to je doktor, da je doktor. Da, da je doktor. Res ne vem, ja, on je to je doktor. Fino. Stvar je temu, da tu prijavljamo gleda, da se vi tam pogosto ustavljate in če bi policija prišla, tu sploh ne bi bil problem, ta bodo posmeti, da se bi bil, se pravi posmeti obstajajo, ki je ena stvar. Druga stvar je, da, se že mimo, ne bi bilo nekoga s to mogoče dobil. Ne, ok. Posmeti, mi se posmeti, da nemamo še se ugotavljamo, da se mi odjajajo, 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 da se mi